dan slovenske samostojnosti in enotnosti ter praznika svetega Štefana poteka vsako leto v zgornjih Kosezah tradicionalni blagoslov konj. Tudi letos se je udeležilo blagoslova kar lepo število konjenikov, tako da je bil dogodek lep, saj je bilo prisotnih veliko obiskovalcev. Na vodo so zaigrali moravški lovski rogisti, ki so poskrbeli za svečano vzdušje. Opravili so obred blagoslova, župan občine Moravče pa je nato podaril sov kot simbol za zdravje živali. Vsekakor je potrebno izpostaviti domačine in posameznike, ki kljub ne preveč prijaznim časom vztrajajo in gojijo to tradicijo, ki je imela na slovenskem svoje čase izredno veliko veljavo. Čeprav konji nimajo več tiste vloge in naloge, kot so jo imeli nekoč, je odnos do te plemenite živali ostal vse do današnjih dni. Danes vsa najtežja dela, ki jih je na kmetijah včasih upravljal konj, opravi različna mehanizacija. Le redko še vidimo konje orati, voziti seno, spravljati les iz gozda. Kljub temu je v naših krajih veliko ljudi, ki redijo te lepe živali in kljub napornemu delovniku zvečer opravijo živino, nato pa se še ukvarjajo s svojimi konji, jih potrpljajo, krtačijo, se z njimi pogovarjajo. Ob redkih prostih trenutkih pa z veliko ljubeznijo in ponosom naprežijo ali zajašejo in se malo sprehodijo okoli. A včasih sama skrb za te živali preprosto ne zaleže. Od pradavnine se človek pred naravo počuti nemočnega in zato se po pomoč obrača k Bogu. Tudi danes se za blagoslov in srečo pri živini in konjih obračajo k svetemu Štefanu. To tradicionalno srečanje zato vsako leto privabi veliko obiskovalcev. Dan enotnosti in samostojnosti je poleg božičnega sporočila obeležil 23. koncert Komornega zbora Limber v biseru sakralne umetnosti v občini Moravče, starodavni cerkvici svetega Andreja. Koncert je bil posvečen tudi prazniku dneva samostojnosti in enotnosti. Božični koncert so v celoti izvedli pevci in pevke Komornega zbora Limber. Limberi so tudi letos pripravili nekaj najlepših božičnih pesmi, spomnili pa se tudi naše domovine, ki ta dan preznuje, pa Cankarja in stoletnice konca prve svetovne vojne. Celoten koncert je nastal pod umetniško roko Tomaža Pirnata. Doživeto sta ga povezovala Tadej Uršič in Alojzij Štefan. Slavnostni govornik župan dr. Milan Balažic je v nagovoru spomnil na pomembnost dogodku ob tem dnevu za našo Slovenijo in na pomembnost praznovanja. Spodbudil je k zavedanju dosežkov naše države in k povezanosti tudi včasih, ko ne gre vse po načrtih. Vzhodu občine v Pečah so pripravili svoj 11. božični koncert. Organizator dogodka je bil kot vsako leto doslej peški oktet. Krajani z odobravanjem in navdušenjem zasedejo vsa mesta v cerkvi in s tem dajejo priznanje organizatorju in izvajalcu. Peški oktet je v koncertni izbor uvrstil božične pesmi in tudi domovinske, saj z nosom obeležijo dan samostojnosti in enotnosti. Skozi program je spretno krmarjala Bernarda Mav, fante pa je spremljala tudi Katja Kos. Po prvem delu programu so nastopili gostje, komorni zbor Šutna iz Kamnika pod vodstvom zborovodje Mateja Kališnik.
Tudi oni so zapeli 4 božične pesmi in poželi bučen aplavz nabito polne peške cerkve. Nato so se pred oltar vrnili fantje iz okteta, zapeli še nekaj pesmi in se na koncu zahvalili vsem, ki jim pomagajo pri izvedbi koncertu. Še posebej so se zahvalili svojemu umetniškemu vodji Petru Pirnatu. Po koncu koncerta so pri cerkvi lahko poklepetali ob toplih napitkih in se v prijetnem druženju še malce zadržali. Peškemu oktetu je tudi tokrat uspelo praznike narediti še malce bolj čarobne.